Torej, sredstva Fundacije za šport bodo v mestni občini Maribor omogočila kar 4 projekte. Je tako? Ja, občina je bila uspešna pri 4 projektih Fundacije za šport. Tukaj gre za sofinanciranje sanacije sednega bazena v Pristanu, ki je že nekaj časa potrebna sanacije in komaj čakamo, da bo ta zdaj urejena. Potem gre tukaj za umetno travo na nogometnem igrišču Športnem parku Tabor. Potem gre za ureditev smučarskega poligona za smučarje tekmovalce na Mariborskem Pohorju in pa za nakup fitness opreme v dvorani Tabor. Gospod trener, kako je sicer z športnimi projekti v mestni občini Maribor? Kaj se zgodi v tem primeru z drugima dvema, ki sta izpadla? V bistvu teh projektov je prijave sploh na te projekte, je, da karkoli bi dobili, tako kot je že gospod podžupan povedal, mi smo izjemno zadovoljni, da smo dobili 4. Ne? Ne bi na tem mestu niti razpravljal o tem, da pa 2 nismo dobili, ker lahko ne bi dobili nobenega. Ne? In tudi ta vsota, ki smo jo pridobili, ki je v bistvu cirka 67, 60, pa dvakrat po 21 tisoč, ne? To so znatna sredstva, ki smo jih pač pridobili. Res je, da moramo zagotavljati lastna sredstva iz proračuna, kar ni vedno enostavno. Ampak tiste dva projekta ostajata v načrtih tako mestne občine Maribor kot Urada za šport in pa športnih objektov Maribor, vendar vsaj pri ureditvi igrišča na Teznem sem prepričan, da bomo našli eno varianto, na katero bomo lahko zagotovili neko faznost ureditve tega območja. Tako da tudi ta projekt bo imel nek svoj začetek in nek svoj potek poleg teh ostalih 4. Pa če vseeno malce nadgradiva opis teh 4 projektov, ki pa so dobljeni in za katere so zagotovljena sredstva? Ja, lahko. Pri projektu nakupa potrebne fitness opreme za fitness, ki je v upravljanju športnih objektov znotraj prostorov športne dvorane Tabor, gre za res nujno zadevo, ker ta oprema je predvsem namenjena profesionalni vadbi športnikov in pač predstavlja eno dodano vrednost pač tej vadbi vsega profesionalnega športa, ki poteka znotraj dvorane, seveda pa je namenjena tudi ostalim uporabnikom. Kar se tiče ureditve smučarskega poligona na Pohorju, vi veste, da je občina z veliko dobre energije in volje prevzela pač reševanje Mariborskega Pohorja in vsaj na tak način, poleg res ostalih velikih stroškov, ki jih skupaj z Marpromom mora pač uporabiti za to, da Pohorje funkcionira, bo si s temi sredstvi vsaj delno lahko uredil en del tekmovalnega oziroma poligona za višjo stopnjo teh otrok, ki trenirajo smučanje. Kar se tiče bazena Pristan, je zgodba jasna. Vsak evro, ki ga lahko dobimo, je nujno potreben pri zagotavljanju kvalitetne obnove tega srednjega bazena, zaradi tega, ker če pač dobimo še nekaj sredstva zraven, si lahko mogoče privoščimo še malo bolj, še kakšen kvadratni meter več, še kakšno garderobo več, kakšno ureditev vode, savne, ne vem, recepcije. Kar se pa tiče tega četrtega projekta, je pa to pač stvar, ki jo ena normalna vadba nogometa mora imeti in v Mariboru je to zelo taka, bom rekel, pomemben šport in se mi zdi prav, da je tudi na Taboru pride do realizacije igrišča z umetno travo. Gospod Antolin, kaj za športne objekte Maribor pomenijo takšna sofinanciranja oziroma takšne pridobitve, ki jih to sofinanciranje seveda prinaša? Ja, dejansko mi kot upravljali vseh teh javnih športnih objektov se srečujemo najbolj s težavo neurejenosti oziroma dotrajnosti vsega tega, kar smo se sedaj tudi pogovarjali. Na koncu vsi uporabniki, ki pridejo v klubi,
to je od najmlajših do starejših, ki trenirajo profesionalno tudi, so na teh objektih in čutijo pomankanje, če so objekti niso v takšnem stanju, kot bi pač po nekih novih normativih, standardih mogli biti. Tako da dejansko s temi projekti bomo nekako dali neko svežo injekcijo v te dotrajane športne objekte, ki so kar že od 40, 50, 60 let. Nekje nekih večjih sprememb tukaj ni bilo. V dvorani Tabor smo 2 leti nazaj sicer obnovili parket, ostalo je ostajalo. Vemo, da v športnem parku Tabor so igrišča že 50 let takšna, kot so 4 velika nogometna igrišča. To gre za eden iz največjih športnih takih nogometnih poligonov v Sloveniji, tako da s to umetno travo bomo zagotovili lahko sedaj kvalitetno vzdrževanje vseh drugih 3 igrišč, ker v jesenskem pa spomladanskem delu seveda se bodo treningi lahko odvijali na umetni travi in vzdrževanje bo dosti lažje, tako da bodo vsi ti, ki trenirajo, dejansko že v naslednji sezoni začutili te spremembe na boljše. Zdaj vsi objekti, ki so sedaj pridobili na teh razpisih, ki smo jih skupaj z mestno občino prijavili, nekje planiramo, da se bodo začeli izvajati v sanacije v jesenskem delu, zaključevale se bodo v naslednjem letu, glede na sezono. Mi bomo maksimalno planirali skupaj dela, tako da bo vsa vadba nemotena, da ne bodo uporabniki tega čutili in mislim, da bo leto 2018 bi lahko rekel eno z tistih zopet prelomnih po dolgem času, da bodo objekti nekako zaživeli na novo, ti, ki so pridobili. Za ostale pa seveda bomo naprej pripravljali dokumentacijo, se prijavljali in skupaj z mestno občino planirali v bistvu ponovno, da se obnovijo oziroma tudi kaj novega postavi. Sami ste dejali za ostale. Mene se tukaj zanima samo, če še kaj konkretno, kakšen tak pereč problem dejansko potrebuje obnovo ali pa to, da nekaj spremenite, dodate? Ja, tukaj še je ledna dvorana, ki se sicer tudi sedaj že stvari premikajo, je dotrajena. Pred leti smo za ledno dvorano in dvorano Tabor že imeli gradbeno dovoljenje za adaptacijo, vendar to so kar dejansko bile cifre, tako da je bilo skoraj težko pričakovati, da bomo to v takem kratkem času nekje sprovedli. Potem je tu Mariborski otok, ki je v bistvu dotrajan, ki se tudi sedaj dogovarjamo oziroma se na mestni občini poteka razgovori o sanaciji. Tako da to so tisti, ki bi se še mogli, seveda tudi ljudske vrte, tudi tukaj se stvari že premikajo. Več bo sigurno znal povedati gospod Strajner o teh stvarih, ki je na tem projektnem timu, ki to ureja. Mene pravzaprav gospod Strajner zanima, koliko časa traja od same ideje ali pa torej vloge, da je nekaj potrebno narediti ali pa nek projekt, do same izvedbe. Recimo, koliko časa smo sedaj čakali na to sofinanciranje teh 4 projektov, ki so se sedaj odobrili? Ja, zelo zanimivo vprašanje. Ne? Moram reči, da v neki dobri konstelaciji, ko poteka znotraj občine, pa v nekem sodelovanju s športnimi objekti, so vse te stvari, ki jih recimo opredmetimo pa ovrednotimo kot neke potencialne projekte, ki jih moramo izpeljati. Namreč, kaj je res ključno tukaj povedati, ne? Izjemno pomembno je, ne, zagotoviti obnovo športnih objektov popolnoma profesionalno. Ne? Atletski stadion, obnovljen, nov, ne, o katerem se žal ne govori toliko, ampak to je vrhunski dosežek tako mestne občine Maribor, ker je najboljši stadion zdaj v tej srednji Evropi in zagotavlja tudi amaterjem vadbo na popolnoma profesionalni športni površini. In to je ključ, ki ga želimo zagotoviti. To seveda pomeni, da so projekti niso poceni, ampak dejstvo je, da v Sloveniji imamo od zakona o javnem naročanju, od razpisov, od postopkov, od seveda tudi politike, ki vpliva na razvoj projektov in tega dela nikoli ne moremo. Ne? Mi vedno lahko planiramo, kaj pomeni tisto, kar moramo mi narediti in tisto, kar bomo morali narediti, ko bomo seveda uspešni, ali pa, ne vem, bomo morali neki plan B sprejeti. In tukaj moram reči, da zadeve kar dobro potekajo, je težko. Zdaj to, kar smo se pogovarjali prej, ker je gospod Antolin spovedal okoli časovnice za izvedbe teh projektov, ne, to ni zdaj
nek postopek, ki bo, zaradi katerega bomo trpeli, ampak konkretno, ne vem, pri travi, verjetno jo ne bomo delali po zimi, ampak jo bomo delali takoj spomladi, bazen pri stan ne bo stal, športna oprema za fitness ne bo stala in tudi za poligon verjamem, da bo gospod Majhanič jutri se zagnal in bo zadeve nastavil. Tukaj kot občina sigurno nimamo operativnega problema pri izvedbi. Se zložimo skupaj in pa zadeve funkcionirajo. Ne? Tako da, to je to. Ja. Če nekako strnemo, gospod Pelko, je Maribor športno mesto ali pa kaj šport, športni objekti Mariboru kot občini pomenijo? Maribor ne dvomno je športno mesto, že to, ko sem prej omenil, imamo nadpoprečno veliko mednarodnih športnih dogodkov, imamo dobro infrastrukturo, ki je seveda vedno še lahko boljša, zato delamo na tem, kot je tudi prej gospod Stajner povedal, se tukaj zadeve razvijajo pozitivno v pravo smer. Seveda, če bi bilo več denarja na razpolago, bi zadeve še dosti hitreje, to je seveda vedno z denarjem povezano, ampak mislim, da lahko z gotovostjo trdim, da v zadnjih letih je neka prioriteta na športu in da gremo v smer, da bo Maribor neka vrste mesto športa. Najlepša hvala za družbo, za klepet, uspešno delo še naprej, pa se vidimo, ko bosta odobrena še druga dva projekta, gospod trener, velja? Velja, lahko tudi že prej, ker bomo verjetno še kako otvoritev prej imeli. Lepa hvala.